Valjda sem pozabil, da so danes trgovine zaprte, zato ker je praznik, jutri pa ker je nedelja in si nisem priskrbel hrane za naturo malo prej, tako da sem mogel iti na bencinsko črpalko vse kupiti. Dal sem 4 evre za 2 tuni, kar je kar malo zabolel, to bi honest. Ampak le, jaz pri hrani nikoli ne šparam. Raj si kupam kakšen kos, oblačil manj, pa toliko bolj šijem za to, ne. Oči me je propelil do Ljubljane, zdaj pa do Kamnika. Situacija ni nič kaj rožnata, busa ni do tako 5, ura je pa šele 1, tako da bom mogel prehoditi teh 14 km do Kamniške Bistrce ali pa nekoga postopati. Spet, ni to dobro, ej. Snedil sem eno hotdog štručko, za sladico še krof, vse skupaj pa lepo zalil z jogurtom. Ni glih healthy, ampak will do. Vse trgovine so zaprte, ker je nedelja, tako da sem vesel, da sem vse to pekarno našel. Še 2 minutki nisem hodil, pa me je že en model pobral in me je zafuril do Stahovce. On gre naprej v Logarsko dolino, tako da me ni zapeljal čist do mojega izhodišča. Mi je pa prehrano 6 km hoje, tako da še 8 to go. Da vidimo, če se me bo še kdo smilil. V enem avtu sem videl, da so mi pomahali. Tako najbolj so bili excited. Tako da, mogoče se bo poobrnil, aj upam. Mislim, da imamo vse. Hvala vam. Srečno, dija. Yes, yes, yes. Še 1 km do doma v Kamniški Bistrci. To bom pa pomaj kar prehodil. Kaka gužva, stari moj. Gremo najprej do izvira pogledat, ne. Toliko folka ob vodi vidim, da ga ni junaka, kako se not vrgo, ne. Bom jaz jutri malo nakazal, kako se taj zadevi streže, a ne? Danes se bom odpravil na vrh planjave, preko Kamniškega sedla, 5 ur pa pol, piše, da je hoje iz Kamniške Bistrce. Bomo videli, koliko bojo moje noge kaj sveže. Včer sem s kolegom Ernestom laufil Kuparja, se pravi tek na 2400 metrov. Šel sem kar blizu maksa, tako da imel sem malo manj kot 8 minut. On ima te sprejemce za difa in se mora prepraviti za njih in sem uletel na en trening z njim. Tako da, jaz upam, da bo šlo. Zaenkrat feels good. Današnje in pa jutrišnje bojne rane z izleta bo pa itak zacelila Kamniška Bistrca, ki sem jutri vanjo vrgo, ne. Hej ha, hej ha, v hribe mi gremo. Na vrhu planjave sem že enkrat prespal, ampak takrat še nisem tako pogosto snemal za YouTube, to je bilo po let, 2 leti nazaj. Tako da z veseljem še enkrat ponovim to leturo, ker so razgledi res fenomenalni. No, zdaj sem pa prišel do tega travnika pod Kamniškim sedlom, tole Kamniško sedlo. No, na obrobju tega travnička sem pa prestal prejšnjo zimo, oziroma ne, bila že kar pomlad. Je bil že april, ampak je bilo še kar dost snega. Tako da sem si rekel, grem še zadnjič to leto v bistvu prespet v snežno lukno in res sem si skopil jarek, čezem na metu veje in kaj se je pol zgodil? Po noč se je začel sneg talita in je začel vse kaplet name. Tako da sem vse skupaj pol obdol s polvinilom, na srečo sem ga imel v sabo, drugače ne vem kva bi naredil, pač bi se mokr zbudil. Tako čez noč je bilo glih mičkom plusa, dovolj da se je sneg nad mano začel talit. Ampak lej, smo preživeli, ne. No, tukaj se pa že lepo vidi ostenje planjave. Ja, zame ni slabših razmer, kot pa je južen sneg. Velik kraj vidim, da je minus 20, ali pa še bolj hladno, kot pa da sem mokr takoj, ko začnem kopati lukno. Po noč se pa pol še po možnosti zlivati začne vse nate, ne. Pač, grozen. No, če pa imam pogledat, če še vedno stoji tisto ogrodje bivaka, ne. Me prav zanima. Ja, ja, še vedno je tukaj. Evo, tole, čez tole podrto drevo sem en kup vejc na metu in jih pol snegom prekril. Tole je bil moj bivak, tle sem spal. Hudo. Glih sem začel kopati tole lukno. Finito. Dejansko se sneg, ko sem ga nametil čez veje, topi, pa pol kaplja dol. Ja, nekaj bom mogel narediti, v takmule ne bom mogel spati.
Evo, problem rešen. Notranje stene sem obdal s polvinilom, tako da zdaj prestreže vse kapljice, ki padajo dol. Planjava, I'm coming for you. Hej ha, hej ha, v hribe mi gremo. In pred mano je kamniška koča na kamniškem sedlu. Zdaj sem že na približno dveh tretjinah poti, pol me čaka še dobro 500 metrov višinca. Glede cajta gre za enkrat kar v redu. Do kamniškega sedla sem rabil 3 urce pa pol, z kamniške bistrce se prav točno to, kot je na časovnici pisal. Do planjave pa piše, da je še 2 urci. To pomeni, da bi bil gor približno 1 uro pred zahodom, kar je v bistvu najbolj optimalno. Zato, ker je v tej popoznih popodanskih urah najbolj hoditi, ker pač ni vroča. Ne? Tako da sem zbral kar v redu cajte za turo tokrat. Vem, da so vsta zdaj eni oglasili pa rekli, hribe se hodi zjutri, ne pa popoldan. Ja, če greš prespet gor, nekako nima smisla, da prijaš 6 ur prej na vrh in potem ne delaš nič 6 ur gor na vrhu. A ne, pač, ne vem, samo moje mnenje. You do you. Dajmo. Čop, čop. Zelo slikovito bi lahko rekel, a ne? Je bilo pa treba kar počakati, da se je vse skupaj odprl. Šele na kamniškem sedlu se šele dobro zaveš, kje si, ko se ti odprejo razgledi. Sploh se nič ne bojijo, ej. Nič. Tista leskalna tam v zadi pa zgleda k mravlišče v dunih, pa so že termitov, a ni? Pa še prav lukne mano, tlej, to me bo nekaj pojest prišlo po noč, fiks. Danes imam pa res srečo, ej, koliko sem jih že videl. Danes imam pa cel gorski safari ob poti, ej. Kako so smešni, lej. Te dva so vse stepeta. Prej sta se tako na enmu takvom strmem delu z rogovi zabila, ej, to ne moram verjeti, kakšno ravnoteže imajo. No, zdaj je pa res še majčkan. Se že vidi v bistvu skrinico, gremo! Hej ho, hej ho, v hribe mi gremo. Good game, well played. Evo, smo na vrhu. Se kar pozna, da sem zdaj šel že četrti vikend zapored na turo. Kondicija se kar stopnjuje, moram reči. Tole je bilo veliko lažje, kot pa zadnjič sledovkova špica. Verjetno med drugim tudi zato, ker sem dosti po senci danes hodil. Gala, ne. Tole je vzhodni vrh planjave, visok 2392 metrov. Tamle dol je pa zahodni vrh planjave, ki je pa 4 metre višji. Na tem bom tudi prespal, tako da sem po temle grebenčku zdaj pouspel nanj. Pred 2 leti sem tudi prespal na njemu, to pa zato, ker mi je lepši razgled z njega nekako. No. Wow, tako je lepo, ne? Evo, tukaj dol je pa Logarska dolina. Še malo lušnega grebenčkanja v brezpotju, pa smo tam. Še par korakov, pa smo na cilju. To je to. Klam spav. Zdaj pa dol da truzak, razbremeniti ramena, pa aktivirati chill mode, a ne? Bom malo več o razgledu povedal jutri zjutri, zato ker bo bolj svetloba, ko bo z vzhoda sonce sijal in se bo bolj še videl. Opis občutkov za eno besedo, vibe. Very nice. Mi smo enostavno premalo sfokusirani na sedanjost, na uno, živeti v momentu. Toliko se obremenjujemo s tem, kaj je bilo, kaj še pride, da pozabimo živeti in življenje kar švigne mi v nas. Tukaj v gorah, pa se čas ostavlja. Res, ne moraš razmišljati o nečemer drugem, kot pa o lepotah, ki jih vidiš.
another sunset added to collection. Ej, niga čez vajbanje na vrhu gore, v kroksih, poslušati muska, gleda dol v dolino. Z tega vidika je poletje nepredstavljivo boljš kot zima. Sam zleknem se na tla, da še na Armaflex spodi, lej, še v kroksih sem, pa me sploh ne zebe. Sicer imam pa raj zimo, no, ker je nekako narava lepša, vrhovi so odeti v bele odeje in je res lepo, no, za pogledati. No, če zdaj bom pa počas pospravil stvari, pa naredil plat za spod. Placa v bistvu sploh ni nekaj velik. Spal bom tukaj, teren je mičken nagnen. Tlele moraš paziti, da se ne skotališ v tri pisane marjetice. Ampak, lej, če sem že enkrat tlele prospal, mislim, da tudi drugič ne bo problema. Nazadnje, ko sem bil tukaj, nazadnje, ko sem na planjavi prespal, je tako najbolj pihal čez noč. In takrat sem nosil še poletno spalko s sabo, ne, še nisem imel zimske. In me je toliko, sem se zbudil, a ne, čist prezebil. In sem v bistvu se potem uscel v flašo in si dal v flašo potem prsim, da me je grela. Mogoče se sliši malo ugabno, ampak verjemte, da sem to toploto takrat najbolj appreciatil. Ja, včasih je treba tudi kakšno tako potezo v slogu Bera Grillsa narediti, bi lahko rekel, ne. Najdu sem še eno boljšo lokacijo in sicer en metr stran od te. Tukaj se mi zdi veliko bolj ravno, ne vem kako. Pred dvemi leti tega nisem opazil, ampak ok. Edin problem je, da mi ne bi polštar zdrknul v prepad tle dol, ne. Zato, ker pač tle bom imel glavo. In če se bi kaj dosti premetavil, bi se čist komot lahko zgodil, da bi odletel dol, ne. Tako da sem se odločil, da ga bom prevezil. Prevezil, ko bom zaspalno rečo, tako da ne bo nobene šanse, da bi ga zgubil. Maja pa polštar, mislim, vreče od spalne vreče na Filanu za oblačili. To je polštar na mojih bivakiranih. A ne, pa če uporabi tisto, kar imaš na voljo. Zdaj, gremo zdaj, ker bomo pihnem termozino, zlesti v spalno vrečo, ne. Da je vidno, zapoj kakšno slovensko, kdaj, no, ne bo sem tujih pel. Siva pot, odi me, kamor hoče srce na Gorinsko, kjer gore so, vodi me. Siva pot, vodi me, siva pot. Lahko noč, se vidimo čez 4 urce. Good morning, people. I just wanna spend this day. Mrzla gora, Štajerska rinka, Koroška rinka, Kranjska rinka, Skuta, Grintovac, za Grintovcom je Kočna, Turska gora, Brana, tle spod je Kamniško sedlo, Kalški greben, Zvoh, vrh Korena, tam vzad je Krvavc, Kompotela, Mokrica, tle je Kržišče, tole je Velika planina, Arzenik, tamle dol je Menina planina, vzhodni vrh Planjave, Ojstrica, Raduha, tamle zad je Uršla gora, tole je pa Peca. Sploh si nam budilke štimo. Ko se zbudim, se zbudim. Briga me. Itak, ni napovedanih popoldanskih neviht danes, tako da. We're good. Lahko noč. Dobro jutro. Ura je
pol devetih. Mičkom prej en planinc pršel, gor na vrh pa me izbudil. Sej še vedno tam. Sej bil že cajt. Treba se počas dol odpraviti, zato ker pol bo vroče. Daj, ful dobro sem spal. Čeprav je pihal. To moraš ful paziti, da ti ne odpihne spalne vreče ali pa napihljive podloge, ko greš dol z nje. Ne? Tako je moraš obtežiti, ko stopiš dol z nje. Enkrat sem pozabil in je pač Armaflex odpihnal in se je tako pol zahaklo za eno skalo, tik pred propadom, drugač ga ne bi nikoli več videl. Drugač pa enkrat sem zgubil eno vrečko za bundo, ki mi jo odpihnal, to je pa tono. Kakšnega večjega kiksa do zdaj še ni bilo na srečo. No, tole je bil moj polštar, vreča od spalne vreče je nafiljena z oblačili. Prevezil sem ga pa na ruzak, zato da ne bi dol padel, ne, po noč. Ajde, Via Kamniška Bistrica, gremo! Ok, pa danes vetrovno, ne. Še ena malca, potem pa se spustim do Kamniškega sedla. Rad bi pa še nekaj razčistil prej. Kar dosti ljudi me je do zdaj že vprašali, zakaj nimam na YouTubeu vključene monetizacije. Se pravi, zakaj se pred mojimi videi, med mojimi videi ne predvajajo oglasi. Zdaj v Sloveniji je zaslužek preko teh oglasov res majhen, tako da se v bistvu sploh ne splača tega it. Ampak to ni razlog, zakaj v bistvu nimamo vklopljene monetizacije. Monetizacije nimamo vklopljene zato, ker mi grejo oglasi osebno res na živce. Jaz kar rdeče pike dobim, ko fašam na začetku videa 20 sekundni oglas, ki sploh nima veze z videom in ga pač ne moreš preskočiti. In sem se rekel, da ni šans, da bom svojem občinstvo moril s takimi zadevami, no. Tako da obljubam, da nikoli ne bom vklopil monetizacije in da bodo vsi moji videi bili brez oglasov, ker je veliko bolj entertaining gledati vse skupaj v enem kosu, kot pa če se ti predvaja 10 oglasov med videom, ne, pač če izgubiš pozornosti, video kar skipaš. Jaz kakšne tutoriale, ki jih gledam na YouTubeu, če preveč oglasov, ga skipam, poiščem drugega. Sem pa do zdaj sodeloval že skor nekaj podjetji. To pa zgleda tako, da predstaviš ti izdelek v videu, se pravi, da ti poveš nekaj o tem izdelku. Ne. Zelo gledam na to, da imajo te izdelki skupno točko, ne, z mojim contentom in pač morajo biti kakovostni tukaj. Ni trce mrte. Ne. Če sem dobil že kar veliko ponudb, no, od najrazličnejših podjetij, ampak pač nisem bil za sodelovanje, zato ker se mi izdelek ni zdel v redu, čeprav bi bilo v redu plačan, sem pač rekel, ne, hvala lepa, ampak nekako ne vidim pointa v tem izdelku. Ne. Tako da probam ostati res čim bolj real, kar se tiče teh promocij. Res, nikoli me ne boste videli promovirati nezga čipšita. I swear. Tako da odgovor na zelo pogosto zastavljeno vprašanje, koliko zaslužiš od YouTube-a, direktno nič. Pejmo. Moj nasvet vsem, ki imate na YouTube-u 1000 subscriberjev, pa ste v dilemi, ali bi vklopili monetizacijo ali ne, don't do it, zato ker se ne splača. Če imate občinstvo pretežno iz Slovenije, pa sploh ne. Rajši fokusiri na content, da imaš dober content, da je gledljiv, ker če ti monetizira svoje videe, se mora folk dobesedno prebijati skozi njih. Ne. Te oglasi so najbolj odbijajoča stvar pri gledanju videa, kar se lahko predstavljaš. Tako da, če sem YouTube gej zadnje leta res VK s temi oglasi. No. Saj ne vem, to sam mene toliko nervirajo te oglasi, ali tudi vas. Daj, puste svoje mnenje spod v komentarjih, pa bomo razvili eno debato glede tega v comment section, ne. No, zdaj pa sledi eden lepših delov te poti in sicer spust po melišču. Za 300 višinskih metrov se bom spustil tako v 5 minutah. Noro, tole je eno največjih melišč, kar sem jih jaz zdaj v live videl, po katerih se lahko spustiš. Tako da ne bom šel mimo koče dol, ampak direktiva po melišču. Pejmo! The best! Oh! Good, but that feeling is
rest in peace, gojzari. Ampak it was worth it. Od tamle gor je šlo kaj po maslu, čist do sem. Sem laufil po tem lamelišču. Kako dobro. Ene 50 kamenčkov se mi je nabralo čevle, ampak te ni vazak. Jih bomo ven vrgal pa naprej, ne? Ej, moji gojzari me bojo nas socialno prijavili. S tem lameliščem sem jih dobesedno posilil. Izvir Kamniške Bistrice. Ko sem prišel, je en tip rekel, da je tudi on zmed vod, ki se je bih prekopil tle, in je rekel, da me lahko zafura, če hočem. Tako da, vam rekel je, da gre čez približen pol urce 40 minut. Tako da, to je več kot dovolj časa za me, da se skopam. Pri štopanju ti pa v bistvu kar prav pride, če si influencer, a ne? Ja, res. Znači, zdaj pa imamo poiskati tipsona, ki mi je ponudil prevasane. Mislim, da je tlaral nekje ob obrežju. Danes je res vse super išlo. Res pa se ful poklopilo, on tudi izvaja Wim Hof metodo. Dansko je srečo že Wima Hofa v živo. Ja, res je. Tako da, pa pasjo šolo ima tukaj čisto zraven medvod. Kako se imenuje? Naraven pes. Naraven pes, no. Tisti, ki imate psa, pojte malo prečekirati. Jaz bom doma dal pobudo, da bi nož ga tudi dal k njim, da ga mlok daj na izlet vzeva, da ne bi sam zasrna mi leto. Tako da ja, noč. Mislim, da je to vloga, zdaj glih ne bom pokazal, kje živim, da se ne bom doksil. Pa se vidimo, desno bi mogel tle zviti. Ja, sorry. Ajde, se vidimo.